Delavnicama ova sestraska, ponamama od narodna čest. Konje, mora imeti rada, žuvav mora imeti rada. To je ta prava dječja za mene. Konji, kaubojci, Wild West. Študiral sem gozdarstvo, ampak tik pred koncem nisem zaključil, tako da od tega gozdarstva mi ostane sem še to, da kakšno drevo podajem. Pol je pa hitr kakšna pauzica, ne? Pa kakšna sprostitev. Lahko se povežem tudi s punco, kukor so konji, ampak konji mi nisi dal nekoli nacedil. Bolj povezanega se počutim z vodo, druga stvar so pa živali. Sem Miran Šinkovec iz Puljanske doline. Sem čist navaden kmečki fant s kakšnimi svojimi plusi in minusi. Kaj pa ti najbolj požene kri po žilah? Konj. A res moški več obljubljamo, kot naredimo? Ne, ne. Se boš rezil tudi kaj tazga. Začel bom graniti in jaz po toplicah po morju nagrejem in veš, vsega evra mi je škoda in ga tukaj notraj vložim. Jaz imam najraje upravila za živino. Gremo! Ek! Ajde, ajde! S čim jih boš pa ti očaral? Peljal jih bom s traktorom. To je super. Ribnik jim bo pokazal. Mislim, da jih bo tudi očarala.